Ja ne, Kaj zdaj nam ne bo bom dala? tukaj razkril Da tega. napišejo Ja, poslušalci, gledalci. točno to, Ja, gledalke. napišite v komentarjih, pa subscribeajte in lajkajte. Pozdravljeni, tole je Disko grupa, ponovno smo v polni zasedbi, kar me veseli. Pozdravljeni, fantje. Živo, živo. Živo. Bravo. Ja, mogoče sem se napačno izrazil. Zmaga ni bila osladna, ne? Osladno je bilo vse skupaj, kar se je dneve pred tem dogajalo. Nekaj smo že pokomentirali po tistem Mangliruju oziroma po etapi na La Cruz de Linares. Ja, kako ste vi zadovoljni za tole Vuelto? Ja, eni so malo bolj kot drugi, ja, ne. Ja, zadovoljni tako, taki čudni občutki so, no. Po eni strani smo najbolj vsi veseli za kusa, po drugi strani pa je to, kaj vse se je dogajalo, je bilo zelo hecno vse skupaj, ker sem že prejšen, to besedo sem že prejšen v podcastu velika tu porabo, ne, ampak pač bilo je hecno, tako pač je. Jaz sem občutek, da so nas žene prepeljali čez vodo. Po drugi strani pa ne glede na vse je bila Vuelta v bistvu kar zanimiva. Mogoče zaradi drugih stvari, kot smo pričakovali, ampak na koncu mislim, da smo v večini etap gledali tako kar lepe spopade, tudi za zmage. Pri tem pa sem razmišljal, pa šel mečkan čez etape, so bile dejansko najzanimive še tiste, kjer se niso udarili za te favoriti za generalno, ne? Ki jih potem na lepem sploh ni bilo več, ker so ostali samo še trije, pa še te iz iste ekipe, ne? Evo, v bistvu, sej najbolj zanimiv, če pogledamo celo Vuelto, jaz pa da se ne ponavljamo preveč, da smo mogoče pogrešali spet ostale ekipe, da bi naredile to dirko nekoliko bolj zanimivo, da bi razbile to monotonost ekipe Jumbo Visme, to bi dejansko dal še nek čar, vrnali bi tisto športno dirkanje. Po drugi strani pa je vse en bilo neki etap, kjer so, kot je že Matej omenil, pač zmagal Bek, da so se tam karte v spredi kar precej premešale. Remko je s tem odstopom, ali pa rečemo temu, ko je izpadel iz boja za generalno, naredil neko novo dirko, je že od samega štarta etap, delo jih zanimive, če lahko temu rečemo. Pozadi pa tudi, ne moramo reči, če recimo nekoliko primerjamo tisto nad vlado ekipe Sky, tam iz let, ne vem, 13 do 18, takrat je bilo dosti bolj monotono v smislu, da smo spremljali nek vlak, ki se pelje po klancu navzgor, z točno odmerjenimi vati, točno odmerjeno hitrostjo. Kolesari so se izmenjevali eden za drugim. Tukaj smo pa spremljali v bistvu nek vlak, ki se razpala, kot vsak vagon gre po svoje. Kar je, pa moramo priznati, nas po svoje zelo zabavali. To ste že zadnjič omenili, da je v bistvu bilo to naredili, to veliko zanimivo, ker če si priznamo, da okolikor bi spremljali podobno, kot so delali mogoče zadnjo etapo, bi bila pa ta Vuelta res dolgočasna. No, tako da bi vse en rekel, da smo spremljali neke zanimive stvari, mogoče ne take, ki smo si jih prej predstavljali ali pa želeli, vse en pa bi celo Vuelto, mislim, ne bi rekel, da je bila ravno dolgočasna. No. A se še kdo spomni, da je prva etapa potekala v temi? In ja, v groznem dežju. Jaz sem se spomnil tega pravzaprav samo zato, ker sem se spomnil tega zato, ker sem predno sem se vključal pisal prispevek za drugo rundo o tem in sem si mečkom pogledal in se spomnil točno, kako je bilo že ime prvomu, ki je nosil roza majico, se kdo spomne? Roza majico? Ja, ne. Rdečo, pardon. DSM, ja, okay. DSM, ne? Iz ekipe DSM. Iz ekipe DSM je bil. Ta je bil, ki se tam prvak bil. Lorenzo Milesi, ja, ne? In tega točno. Se še nekako spomnimo, kdo je v drugi etapi oblekel
pa od DF-a. Ja, vem, kaj je že bil, a ne, kaj je že bil, ja, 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 kjer je že bil. Ja, Andrea Piccolo, a ne, ampak to, to mislim, da dost pove o uvodnih dveh etapah, da smo jo zelo hiter pozabili. sploh druga se mi zdi, da je bila res komična. Ne? Ja, res je. Res je. Da se, v tem smo po mojem že dost vlačali organizatorje upravičeno ali pa neupravičeno po vseh mogočih podcastih in družbenih mrežih, tako da ne vem, ali bi se še ponavljali. Jaz sem vesel, da v zadnji etapi, da se ni volil še v Madridu, ne, ker bi mi jaz zastavljali. Ja, je pa lila, ne, dopoldne. Sem dobil video posnetke, da se zgodovina ponavlja, ne. Ja, no, dobro, pa, pa se je na koncu k sreči zjasnilo. Ja, zdaj, če mogoče vseeno gremo na 19. etapo, oziroma malenkost po etapah še pogledati do samega konca, je mogoče tudi v 19. etapi Caden Grovesa lahko malenko zaskrbelo, ko se je zgodil tisti padec in ni mogel v bistvu šprintati za visoka mesta. Ja, mislim, da sploh glede na to, kaj je bilo v zadnji etapi, kako je reagiral na tisto napad, ki je bil Remko zraven, ga je zihar skrbelno, da je bila ogrožena ta njegova zelena majica. Za tist padec, ne, se, smo vsi videli, kaj je bilo, se pravi. Eden izmed njegovih kolesarjev je pogledal nazaj in pač vsi kolesarji, ko so kdaj dirkali, vejo, da se ne smeš gledati nikoli nazaj, pa hkrati to vsi skozi delajo oziroma delamo. Že neka vožna po cesti v neki skupini tako, za trening je lahko to zelo nevarna stvar, ko mi gre kakšno feltno pred sabo zapneš. In tukaj se je zgodilo točno to, ne. Tako da tukaj, ker jedan Gravs, mislim, da se je še ujel, da niti ni na tla padel. Ampak ja, je pa izpadel tukaj iz boja. Tako da mislim, da po tej etapi no, ga je mogoče kar malo cviku za tole zeleno majico. Meni se je zdel ob tem padcu res, mislim, svoje si mislim, to je bil najbolj nezapleten zaključek, najbrž na celi Vuelti, ravna cesta, praktično brez ovinkov, tako kot bi si jo menda samo želel kolesar in evo, točno tam nekdo tako neumen padec zakrivi, da se res vprašaš. A ne, malo namigujem na to, da se po eni strani organizatorje dirk vlače vedno po družbenih omrežjih, kadar naredijo nevarne zaključke, po drugi strani pa vidimo, da potem doskrat so za te nevarnosti odgovorni, predvsem kolesarji. To je bil Tobias Bayer, pa ne, da bi zdaj na njega, ne, zgodi se vsakmo, ampak... Tobias Bayer je bil to. Ja, tako. A, no, zdaj mu sem to dirko jaz. Mislim, da ta, no, evo, te je kdaj zrušil? Ne. Ne. Ne, da bi se spomnil. Ja, mislim, eno je, da je on nazaj gledal, drugo pa, da je verjetno tudi takrat vlak od IF-a priletel najbrž zelo bliz njemu, ne? Da se je šlo zelo na nož in da to oni mogoče niso bili najbolj previdni. Ne? Kaj, kot si rekel, vsi vemo, da ne smemo nazaj gledati, pa vseeno vsi to delajo. Ne? Svem, da kolikrat recimo Mezgec pogleda nazaj v teh šprintih, ko dela tam red, pa gleda, kaj se kaj vozi Grunewegen, ki ja. Nikoli ne veš, kje bo. Ne? On vas čas gleda nazaj. Ne? Ja, ampak z razlogom, ker ga nikoli ni tam. Ja, seveda, išče pač svojega kapetana. Ne? Ampak ja, no. Prav. Mene je mogoče malo presenetil po svoje, da Evenepoel ni bil bolj podjeten pri lolenju teh točk na letečih ciljih. Ne vem, kjera etapa je že bila, ko enostavno sploh ni šprintal na letečem cilju, pa bi lahko. Po drugi strani ga pa razumem, da je mogoče, ma ni štedil z močmi, tam bi komod se mem odpelal pa pokuril ne vem, sta dva džula več. Mogoče bolj ni hotel res pobrati vsega v slogu velikega kanibala. Bolj sem tak občutek dobil, no. Ker tudi v tej etapi potem ni izkoristil tega padca. Se ne vem, kaj je točno bilo, ampak ni ga bilo nikjer uspredjena.
Je pa se, mislim, da je odkrito povedal, da ga ta majica ne zanima. Ne? Zdaj, mislim, koliko je tukaj resnice. Ja, zanima. Zakaj pa ne? Mislim, ne bi bilo fajn, če bi še to vzel. Mislim, ne vem, če bi bilo fajn, ne? Ko je enkrat nekdo tako pobira vse, stane pač mečkano sovražen, že to, kar je počel, ne? Da je dirkal na etapne zmage s taktiko, pa naj se ne sliši grdo, ampak kolesarjev, to se res grdo sliši, ampak kolesarjev druge klase, ne, ki jim pač preostane samo zmagovanje v etapah, je malo zoperan, ne, če si predstavljaš, da si en, ne vem, kolesar Bahrajna, kjer so na koncu bolj ali manj si želeli predvsem etapno zmago in jo k sreč dosegala, ne, z avtom Polsom, in mislim, da kar načrtno, no. Saj to prepustil kakšni drugi ekipi. Ja, zdaj, ko si že omenil Bahrajn, se vrnemo mogoče nazaj k tisti etapi, kjer je z njim v begu bil Caruso, pa so potem, pa je potem v cilju tam pri avtomobilih pa svanjujih tisti izgred nastal s pretepom policistov. So potem še neki novi posnetki prišli na plano, kjer se vidi, da je v bistvu bil Svanju Jumbo Visme tisti, ki je, ne bom zdaj rekel, izval pretep. Je pa iskal frko, ne? Je pa iskal probleme tam, kjer jih ni bilo, ja. Točno to, točno to. Jaz se bom tukaj vedno postavil na stran civilista, ne, pa če še tako budala, ne. Nekaj je sicer odrinil tiste policaje, ampak ni bil nasilen, zelo sicer arogantno je nastopil tam proti policajam, se niti ne vem, a je vedel, da je bil policaj pa to, ampak tisto, koliko ga je, ja ne vem, lej, koliko ga je on odrinil, to je bilo zelo nedolžno, ne, kako so po policisti odreagirali, prosti, tukaj sem vedno pač na strani šipkejšega, ne? Ne pa da ga štirje potem tam enega levaža z bidoni v rokah mlatijo. Lej. Ja, ampak mislim, ja, po eni strani imaš prav, po drugi strani pa, ga je prvič podino, ga je policaj opozoril, pa ga je pa kar še tišel in pol so obreagirali, ne, tako da. Jaz mislim, da vse en prekomerno, ampak ne bi se po to preveč spuščal. To ja, ampak mislim, predvsem ja. Me zmotivil to, da so izrezali jih ta del, no, ker pa ta Maserijum bo ta poriva policaja, no, to. To no, se je to pol, se pa, ne videl. To pa je redna praksa, ne. Ja. Pa nekaj časih. To, kar vidiš na televiziji, tudi na televiziji, resni televiziji, še ne pomeni, da je tist, kar se dogaja v resnici, ja ne. Boh pomagaj. Mateja, si ti kdaj hodil na kakšne tekme nogometne v Ljubljani? Bil sem na nekaj nogometnih tekmah. In ja, vedno je bilo to zanimivo. Ok. Sem se pa poskusil držati stran od od izgredov. Okay. Čeprav meni se običajno zgodi, da se potem točno tam znajdem. Ne? Da najdejo. Ampak, ja. Ne. Ok. Ja, nič. Zmagovalec 19. etape Alberto Dainese, ki je v bistvu tudi skozi celotno Vuelto iskal tole etapno zmago. Pa mu je tudi že dobro kazalo tam v začetku, ko so bili šprinti. Na drugem mestu pa Filippo Ganna, tri nogi mož, kot ga večkrat poimenuje Geraint Thomas in vsi ostali. Pa na tretjem mestu Marin van der Berg, za katerega bi si tudi želel, da bi mu uspelo na tej Vuelti, ampak verjamem, da bo še našel veliko priložnosti za etapno zmago. Bi kaj dodali tukaj? Ja, van der Berg je tak, že od tistih časov, ki je vozil držav, če se prav spomnim, v 23. ekipi, tako je, z Žigo Jermanom, sta bilo v isti ekipi kar nekaj časa, je bil že takrat zelo agresiven, tako, znal se je postaviti, pa znal se je boriti za pozicijo, kot smo videli tudi v tisti etapi, ki je pol nesrečno padel v tistem zadnjem ovinku. Točno.
Ja, ima tak svoj način vožnje, ki mrskom ovaljam, da ni všeč, ampak to so pač šprinti, ne? Tukaj gre na nož in v šprintih si redko kdaj pridobivaš neke prijatelje, no, če hoče zmagati. Ok, superca. Janič, zdaj, če ne bi dodali tukaj k 19. etapi, bi potem mogoče šli na tole 20., ki si jo tudi že prej omenil, Matej, torej zmaga Wout Poelsa, ja, kjer je prešprintal oziroma zelo pretkano premagal ne samo Remka, tudi vse ostale, ki so na koncu ostali v tisti ubežni skupini. Koliko? Kilometer pred ciljem? Ne, manj je bilo, mislim, da ne. Kaj? Pred tistim ovinkom. Ja, ta situacija tukaj je mene zelo spominjala na tisto iz Tula, če se spomnimo, kaj je zmagal Viktor Lefaj. Se pravi, en tak napad od Delač in vsi so vedeli, da pač bomo Gorenko pokritne, ker drug ne bo. Točno to se je zgodil. Dobar ga je presenetil, no. Lih tiste pol sekunde je mogoče Remko zamudil, da bi ga prijel v zavetelje. Potem pa v bistvu kar ni se ostavil, ne, v odpolsi in je kar nadaljeval in na konc v tistih par centimetrov še ostal viška, da je na koncu ta pozmagal. Je pa v odpolsu v bistvu zelo, kako je, underrated po slovensko, podcenjen. Podcenjen. Ja, kar se tiče teh nekih hitrih zaključkov, čeprav ne zgleda kot nek eksploziven kolesar, je že večkrat pokazano, takrat, ko je treba hitro pritisniti, da se zna kar dobro pelati, no, tako da tale zmaga kar zaslužena. Ja, Remko je pa tukaj. Žal mu je malo zmanjkalo, ne. Oziroma, žal, ali pa drugi so bili pa zelo veseli, kakor vzameš. Ne vem, grede, Wout Poels, zmagovalec Lež-Baston-Lež 2016, mislim, da bi tudi takrat nek šprint. Pa se zdaj ne spomnim, kdo je bil še zraven. Albasini pa Rui Košta. Pa neš, prijatelj Rui Košta. Je bil tudi tukaj zraven. Tudi tu je bil. Ja, tudi tukaj je bil. Ja, seveda, evo. In spet ga je Wout Poels nategnil. Jaz sem gledal Remka, ko je tukaj v zaključku mi deloval malo preveč samozavestno. Nekaj se je nos celo brisal, pa se sprošča na vse mogoče načine. Mislim, da tudi ni imel roke na balanci, ko je Wout Poels skočil. Ne vem, ali je Poels to videl ali ne. Ampak takrat je za eno roko držal krmilo v zadnjih par sto metrih. A ne? To je bilo kar šele bajzersko, no? Po mojem mnenju. Je pa že prej se pokazali, da mogoče ni najmočnejši, ker on je že na zadnjem klancu odpadl, ne? In nekako me je zraven priključil. Tudi tam je Wout Poels napadl, ne? Pa moj so raj sledil. Tako. Da jaz mislim, da se tukaj tudi zelo poznalo že, najbolj se sem jim poznalo vsi te begi od prejšnjih etap, no, da so malo, čeprav je Remko mašina, da so malo postili posledice. On je bil, sem prej gledal, v begu, v prvi grupi, mislim, da je bil on 725 ali 775 kilometrov. Več kot petino dirke, ne. Tako da, največ od vseh sicer, to se običajno, kakšni tisti borci iz ekip pro serije, se znajdejo pri teh številkah, tokrat pač on. To se mi zdi, da vse povene. Ampak on je dejansko potem tudi štirikrat zmagal. Oziroma trikrat je zmagal iz teh dolgih begov. Ne? Ja. Ja, zdaj velja mogoče tudi omeniti, da je Pelayo Sanchez iz Burgos PH tukaj najbrž kar opozoril nase. Tako da bo mogoče tudi on z naslednjim letom, ali pa ne vem sicer, kako je njegova pogodba, ali pa kakorkoli. Letos mu poteče. No, mogoče da. Se on tudi znajde v kakšni drugi ekipi. Movistar. drugače pa, kar sem želel reči, pa ne vem, kaj sem želel reči. To, da v bistvu...
Ja, se je videlo, da se da tudi Remka premagati, ne? Če nekateri govorijo, kako hudo je nepremagljiv, pa kako je nepredvidljiv, pa vse ostalo, se ga da premagati, ne? V vsakem primeru, kar ni zdaj mišljeno slabšalno, ampak predvsem se tukaj obešam na besede Milana Eržena, ki je v enem podcastu razlagal, kako pač morajo razmišljati izven okvirjev, ko se pripravljajo za kakšne dirke, kjer vedo, da niso mogoče najmočnejša ekipa, ki bi lahko krojila dirko. Ja, ampak se je mogoče tukaj ravno to, kar sta Blaž pa Matej preomenila, da je Polž že na zadnjem klancu v napadu nekako preizkusil noge, ugotovil, da Remko ni najbolj svež in potem napadu od daleč. To so v bistvu vse te stvari, ne? Se pravi, če bi še dlje čakal, če bi čakal samo na zadnji sprint, smo videli, da je bil Remko najmočnejši, ampak mogoče ravno to, da ga že pred samim zaključkom nekoliko izovejo, potem še pa v samem sprintu od daleč, če so začutili, da ni ta prava, mislim, da je bila to edina prava taktika. No? In tukaj je bilo mogoče to na nek način izven okvirjev, ker vse niso čakali na tist klasičen sprint, tudi Wout Poels je povsem iz zadnje pozicije tam skočil, tako da je to mogoče res neka taka stvar, ki je Eržen to umenil, ali pa je pač sam naključil, da se je to poklopi. Jaz mislim tudi, da je bilo... Prosti. Ne, ti kar. Mislim, da je bilo tukaj tudi prevelika grupa, ne, in se lahko marsikdo mečkan skril, največ dela so upravili kva se že, so dali quick step. Koliko jih je bilo spredi? Ne, poleg njega še 3-4 je gotovo. In mogoče se je izkazalo, da etapa ni bila tako težka, kot smo vsi predvidevali, a se mogoče motam, ne vem, mogoče klanci niso bili dost. Vsaj, kakor sem poslušal komentatorje, niso bili dovolj strmi mogoče, da bi res izkazali zelo težke. To etapo smo vsi primerjali z Lež-Baston-Lež, recimo, kjer pa so klanci res svinsko strmi, ne. In se ne moreš nekako pošvercati, oziroma tudi en tako močen kolesar, kot je even pol, se mogoče lažje odpela, ne. Kar pa mislim, da seveda ne zmanjšuje uspeha Wouta Poelsa, ne, sploh nočem tega povedati. Ja, pa se, mislim, Martin, ko si rekel, da ga je sprobal že, pač, da ga je sprobal tam že na klancu pa vse te stvari, ampak na koncu pač ja, moraš imeti noge za to, ne. Jaz verjamem, da je tudi Mas razmišljal izven okvirjev, pa si je želel kaj podobnega, recimo, prikazati, ne, pa pač to ni bilo mogoče v tistih grupah, kjer so se za generalno razvrstitev borili, ne. Na koncu se v bistvu niso niti Španci mogli drug drugega sprobati, če tako rečemo. Ja, plus, ja, mogoče te malo, zdaj, mislim, gotovo upam. Ne vem, koliko je tukaj samo preizkušal noge, ne, Wout Poels, jaz mislim, da pač si, niti on ni želel biti v šprintu na konc skupaj z Remkom, ampak je pač poskusil prvič ga tam potrest, pa mu je uspel, ampak je nekako nazaj zraven prišel in potem ne pozabimo, ker nekaj energije mora tudi pokurta, ne, da je ujel. Čeprav dobršni mer je pokril ta zaostank na spustu, ne, če se ja, lih to sem hotel izpostaviti, ja. Da je bilo, že dolg časa se govorijo, takrat tistega paca na Lombardi, da Remko ni lih najboljši tehničar, ampak tukaj je tudi mene kaj presenetno, da je na spustu zraven ujel. Tudi ni lih lahek spust bil, kakor se spomnim. Tako da je, no, ni... Mislim, da to ni ena izmed njegovih pomakljivosti. Mogoče v mokrem malo bolj, ampak v suhem pa se zna kar dobro pelati. To plus mogoče ni ekstremno lahak, ne? Mislim, ni ekstremno lahak, se pravi, ko spusti, piska naredi svoje in ob enem je noro aerodinamičen, tako da jaz mislim, da tudi po nekih hroninskih, se pravi, neovinkastih odsekih na spustih lahko marsikaj pridobil primerjavi z, ne vem, nekim Woutom Poelsom, ne?
Vse na koncu se jim je skoraj da, mislim, odpeljal, ne? So mogli na koncu oni njega loviti. Točno, ja, kar nemeš, ne? Ja, pač. So imeli na koncu oni probleme s tem, da ga držijo. Ste videli, kdo je bil na sedmem mestu v tej etapi? Voja. Ljubitelj živali. Ja. Ja, dobro je odvozil, ne? Vse se kar hiter pozabil na to epizodo, ne? Ja. Sam... Razen mi jo skozi pogrevamo, ne? Počak na zmaga. Ja, ne, mi ne bomo nikoli pozabili, ne? Uživamo v takih. Ja, kaj... To se zdaj grdo slišali. Zdaj, če zmaga, ne? Kako bi bilo potem najbolj primerno njegovo praznovanje? Ja, upadno ne pistolero od Contadorja. Ja, puška. Ja. Shotgun. To ja. To bi pa po moje, ker... Ali pa tako da je. Ja. No, gremo raje na včerajšnjo, torej na 21. etapo, za katero sem mislil, da bo uspavanke. Tista procesija do Madrida, na koncu šprint... Gremo, vamos, fertik, to je to. Pol pa je naenkrat postalo zanimivo, ne? V roku 3 minut se mi zdi, da je iz tiste procesije eksplodiralo v kolik? 45 minut so bili fantje tam v begu, ne? Ja, kar ja, nekih 40 kilometrov bi rekel, ja, še več. Mogoče bila tudi celo najbolj zanimiva etapa cele Vuelte. To je bilo napeto. Mogoče sicer ne, ampak glede na to, kaj smo pričakovali in kaj na konc dobil, jaz ne vem, a sta se Evenepoel in Gana preizmenila, ali ne, ampak taka kombinacija, glej. Se prva sta napadla Dens pa Kamna, ne? Ja, ja. Sta bila prvotno tam, ne? Potem je šel za njima... mislim, da je šel naslednji Rui Costa, ne? Potem šele je Evenepoel in potem, ali je Gana povlekel Costo zraven. Vse ne vem. Vse naenkrat se je zgodilo. Nekako so mogli biti te fanti vsi tudi na neki pravi poziciji, ne? In po mojem načrtovati vnaprej, ne, to. Ampak ja, da so to naredili 45, koliko kilometrov do cilja, vse ne vem, ampak noro deleč, ne. To pa je bilo nekaj. In vas čas je bila razlika, to je minimalno. Max 20. 12 do 20, odvisno kdo je vlekel. Yeah. Rui Costa seveda. Je sam Costa, kako izgleda. Ampak ga je malo komandiral, ne, Gana. Jaz mislim, da je bila to zihar najbolj zanimiva izmed teh revijalnih zadnjih etap na Grand Tourih zadnjih par let. Ja, mene tukaj presenetil Caden Groves, kako se je dobro znajdel. Tukaj je pokazal, da ni on klasičen šprinter, ne, ka bo, če bi se tako lebek odpelil, ne, en Kevin, že bi rekel, fantje, gremo lovita, ne. Tukaj je bil v bistvu sam z rampoč, oziroma na začetku imel še enega pomočnika, pozabil sem že, kjer je bil, pa je pol kar odhiter odpadil. Ampak je bo zraven takrat, kaj se je dogajala, ne? In tukaj me je pa res nadušil, no. Tako da sicer zihar se je malo bolj šparil, ni dal take tako močne smene, kot kar vsi ostali. Ampak ja, no, zelo, zelo dobro je tole od dirku in ja, na konc suvereno od šprintu. Mislim, da to me športni direktor je kar par trenutkov, ko so imeli se bo težko odločitev. Hitro so se morali odločiti, kaj narediti. A ga nazaj potegant, ali ne vem, kljub vsemu loviti, a ne? Čeprav, ko je on enkrat šel tam zraven, se je lahko v bistvu poslovil od zmage v šprintu, če bi jih ujel, po mojem vsem, ne bi imel nobenih možnosti, ampak je moral to tvegati, zato da mu ne bi slučajno Evenepoel
odvzel zmage. Ne, ne vem, se točno kakšno do takrat razmerja po točkah, ampak... Slabši kot osmi bi moral priti Caden Groves v cilj. Kar pa vidiš, se lahko hitro zgodi. Ne? En tvoj pomočnik pade pred tabo, pa si brez pike. Izšlo se pa na konc, pač genialno. In... Ampak se v bistvu so jih ujela. Ne? Ampak, V bistvu so jih ujela, ampak pazi, Remko je Evenepoel ima v bistvu največje zasluge. Ja, dejansko, ja. Caden Groves zmagal. In kaj, ne vem, a je ta mal... Mislim, seveda nekaj poskušal, ampak ko je potem kar vleko in vleko in ko mu je moral biti jasno, da tega ne bo zmagal, a je toliko, ne vem, kako ne rečem, mislim, po eni strani fejs dečko in po drugi strani, da toliko uživa v tem, kar počne, v tem, da, ne vem, derke ne kvari, ampak klomi, da je šel pač do konca samo zato, da je prišel v njihov bek nekdo. Na koncu do zmage. Da je dejansko na koncu rekel, ne, da če treba bom pa delal za Cadena Grovesa. Sam zato, da evo, ker je dobra fora. Ker je res dobra fora. Ne. Če bi ujel na koncu šprinter in bi zmagal, ne vem kdo je že bil potem tam spredaj, se danes ne bi s takim nadruženjem pogovarjal v tej etapi. Ne. Bi govorilo o neuspelem begu, tako je pa uspel. Mislim, mi je ono rekel v bistvu od 500 metrov do 150 metrov do cilja. Ne. Ponoma neumno je rekel, ja. Mislim, to je bilo... mislim, drugo mu ni preostalo, ampak je tudi pol, ko so ga zadi že prijel, pa je pač vedel, da so zadi, a ne. Po moje je šel tudi mal je hotel še to jezo vendet, da se še do konca spucil, da je ja, v cilj prišel čim bolj mrtv. Da je vsaj to ja. Potešil, ko bi temu rekel. Ne. Mislim, da pol ne mogo več tema dvati. Ja, ampak jaz tu se strinjam, Matej, da pač greš do konca. To mi je bilo zelo všeč, ker če gledam, ne vem, določene situacije, kjer so fantje po, kaj zdaj si izmišljujem, 120 km v begu, ok, ja, pač nekaj je, da ne povlečeš drugega do zmage, ampak pismo včasih pa je res butasto, ko se začneta 50 metrov pred ciljem gledati sem pa tja, pa na koncu doben nima nič od tega. Ne. Mislim, ne končata ne na drugem, tretjem, ne na desetem mestu, ampak potem, ne vem, v 50-terici celo nekateri končajo. Tisto se mi zdi, ne vem, to je pač moj pogled, moje mnenje, ampak tisto mi je potem res butasto. Pol ne idi v bek, če ne misliš do konca poskušati zmagati. Ne? Ker je veliko več možnosti je, če šprintaš samo proti enemu, kot pa proti 150-im, ne? Ali pa manj, kakorkoli. Ja, sam, ko se enkrat v gotovo izgubljenem položaju, pa če nisi glih Remko, ki je že prej toliko in toliko etapah dosegel svoje, tem najboljš mečkem drugače razmišljaš in nočeš biti tista prva budala, ki je zgubila proti nekomu, ki je bil pametnejši. Ne? Čeprav vse seveda delamo, strinjam, da je mogoče v nekaterih primerih boljš, da ne vem, nekoga povlečeš do zmage, pa ti je dolžen pivo, kot da sto do konc praktično skregana. Ne? Ja, pač tisto je pol skrajno bedasta situacija, ko se gledata, pa kaj zdaj, boš, ne boš, jaz ne bom, ti ne boš, Idi vrit. Mislim, da je tudi malo odvisno, ne, kakšno so razmerja moči, kdo je šprinter, kdo je, ne vem, očitno mogoče se, ne vem, ali imaš pa nekoga, za katerega veš, da se je 50 km švercal, da je šel s pol noge. Tega mi ne vidimo, ne, po televiziji. To ja, je ona dva med sabo, kaj se dogaja. In tak mu pač, glej, ne boš mu potegnil pa konca, ne. Ne bom ti potegnil. Sploh, če ima tri noge, ne? Ja, on mu pa sploh ne bi, ne? On s tremi nogami pa res ne pomagaš. Može lih pa treh noga. Ne? Zanimiv je podatek, da je bil Gana v šprintih trikrat drugi letos, ne? Tako da, ja... Kar v redu, ne, za tazga. Mislim, meni je zelo všeč bil njegov komentar na vprašanje oziroma tudi ravno na to, da je bil spet drugi, pa je odgovoril nazaj, ja, pač probajte Caden Groves se prepriča, da zmaga kronometer, ne.
Ja, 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 zdaj pa smo v bistvu prišli do tistega sklepnega dejanja, kjer povemo, oziroma sklepam, da poslušalci že veste, oziroma veste, kdo je zmagal, kdo je bil drugi, kdo je bil tretji. In ja, to, kar je uspelo Jumbo Visma, si mogoče ne želimo več nikoli videti, kljub temu, da je bilo zelo zabavno. Mislim, jaz bi si želel videti več izzivalcev, predvsem. Se pravi, zdaj je čas, da začnemo drihati po Jumbo Visma. To, to, to. Je prišel ta čas. jaz bom pohvalil prvo, kak je prvo poveš pohvalo, pa potem grajaš ali kontra. Ja, ja, tako je. Ja, jaz bom pohvalil drese, so mi zelo, zelo všeč dresi. Matej bo pa s prve začel odrihati, da si zmišljujejo in si dajo neke posebne drese nase. Bi lahko kupil vse. Meni se prvič te dresi niso zdeli zdaj, ne vem, koliko lepi. Odlična ideja. Fajn. Kaj že nek slogan so si tudi zmislili. We are coloring neki. History. Kaj že bilo? Coloring history. History, ja. Super, to se mi zdi zabavna domislica. Malo sicer mogoče samo všečna, pa tako. Mogoče malo preveč to podarja za svoje dobro, bom rekel. Boljš, da bi pustili, da to naracijo vodijo drugi razni blogeri in podcasteri. Ampak ja, no, lej, to, da si zdaj že vsak zmislil, da bi neko drugo majico nosil, je malo pač nespoštljivo do pravila, ne, in če si to pač lahko nekdo špoga, so očitno kazni preniske, ne. Ne vem, a zdaj zaradi tega, ker so oni nosili drugačne drese in Dylan Van Barle tudi, pa bi on moral nositi pač majico državnega prvaka, ne, po pravilih. Pa Walter isto, ne. Attila Walter, prav tako. To se mi zdi bolj neko nepotrebno ustvarjanje zmede, da na koncu ne veš, kdo je kdo. Glej, smo se navadili teh dveh v tistih majcah, ki sta se sicer še kar podobni. pa potem spet ne veš, kdo je kdo. Ne vem, meni se zdi zato malo cenjene fore, no. Ampak v redu. Jaz sem človek pravil, niti ne. Človek okvirjev. Ja, tako, ja. Ja, ja, to. Konzervativen sem, no to pa sem, to pa meni sram priznat. Ja, jaz sem videl nekaj komentarjev na, kak se zdaj to reče, Twitter ali X ali X ali koj, kakorkoli. Vemo, kaj misliš. Na socialnem omrežju, kjer si izražajo svoje mnenje. In so še v bistvu šli v ta detalj, da so, to, kar si rekel, coloring history, ne, da so še dodali U, ki je bojda samo v angleščini Združenih držav Amerike, v tej UK angleščini bojda ne, je coloring, tako da so šli še tako daleč, da so še dodatno to svojega. Po mojem, to so nevedeni, ali angliško. Ja, to je bil kontrakomentar, ne, zaradi tega. Kar so že večkrat dokazali, da imajo tam na social media menedžerja nekoga, ki pač najbolj zelo dobro govori angliško, pa ameriško, whatever, ampak to ni njegov prvi jezik. In to je problem, ne, ker potem v nekih podrobnostih čisto stvar na robe konotiraš in potem je seveda pogrom, ne, na X-u, kjer ljudje samo čakajo na to, da bojo lahko nekoga napičali. Ja, enkrat so, ja, imaš kaj posebnega v mislih, ker jaz sem se zdaj kar tako ene situacije spomnil. Ne, nimam nič posebnega v mislih, ampak spomnjeno se. Mislim, da so enkrat dali objavo, pa ne vem katerega kolesarja, ki je podpisoval te kartice ali nekaj in so pač kao zraje napisali
kot naš kolesar ima rad male otroke. Ne? Ja, Pa so potem kar hitro to zbrisali, pa vem, da je to potem se širilo po Twitterju oziroma X-u, X-u. Ker so Seveda ne določeni bi pravilno, pravočasno screenshot naredili. Seveda, vedno imaš neke memorije, a ne? Posod so, ne? Vsih poznamo, ki ne zamudijo priložnosti. Tinka sekunde imajo screenshot, ne? No in če gremo zdaj torej na to razvrstitev, zmagal je Sepp Kuss, na drugem mestu je dirko končal Jonas Vingegaard in na tretjem Primož Roglič. Želeli? Jaz sem si želel drugačne razporeditve na odru, na koncu je Sepp Kuss vseeno odlično obranil svojo zmago, ne moremo mu ničesar očitati. Vprašanje pa seveda je, kaj bi se zgodilo, če ne bi javnost po eni strani tudi ne toliko pritisnila na Jumbo Visma, da so uvideli, da se ne morejo iti te igre notranjih bojev med sabo. Jaz sem o tem pisal, pa bo objavljen, po mojem bohve, kdaj, ko bi imel čas dokončati. Da njegova zmaga sicer ne bi gledal v zobe, ne. Bil je na koncu vsaj tretji najmočnejši kolesar in s to srečo, da sta bila edina, ki sta bila verjetno, ne moramo vedeti zagotovo, ampak verjetno močnejša njegova ekipna kolega. Ampak je pa mogoče njegova zmaga precenjena, ne bi zdaj iz tega delal nekih norih zaključkov, da je to novi zmagovalec Grand Tourov, pa točno to nekateri počnejo, imam občutek, se sprašujejo, ali je to zdaj to, ne, bo menil ekipo, a kaj bo, ne. V tistem begu se je znašel malo zato, ker ga nihče ni čist zares jemal, njegov tretji Grand Tour, ni sposoben tri tedne dodirkati odlično, ima slab kronometer. Vse to se je izkazalo za pač neresnično. Imel je soliden kronometer, vzdržal je tretji Grand Tour in na koncu to pokazal neke, rečemo, voditeljske sposobnosti. Tako da tega mu na koncu ne moramo očitati, ampak ali bi pustili v beg Vingegorja, Rogliča, dvomam. Res je, da je peloton takrat zgubil nadzor, da je Jumbo Visma svojo premočjo verjetno poskrbela za to, da je bilo tako, kot je bilo, ampak to je bila neka prva okoliščina, ne, ki je šla v njegov prid. Druga pač ta razmerja v ekipi, kakršna so pač bila na koncu. To je bilo dejansko v neki fazi edino smiselno za ekipo, da zmaga ravno on. Kdorkoli drug bi od teh treh zmagov bi nekdo izpadel grdi raček, po mojem. Oziroma, kohezija v ekipi bi šla pa res potem k vragu, ne. In ja, kaj sem rekel, še ena okoliščina. Ja, pa javnost, no. Mislim, da tudi javnost, ki mu je bila grozno naklonjena, se mi zdi, od tiste šeste ali pa sedme etape, ko je dejansko obleko rdečo majico in se je pojavil ta, je bil to hashtag GC Kuss? Najbrž. Ja, pa, ta je že nekaj časa, ja. Je ta hashtag GC Kuss, ja. Aha, že pred Vuelto, ok. Da. Mislim, da že kar ne par let je to. Aha, ja. 2019. Ja. No, ja, evo, je neuspel, ne. Free Kuss. Pa potem še te debate okrog okrog ameriškega trga in tako naprej, čeprav to mislim, da je manj pomembno. Vsem tukaj mislim, da gre za neke globalne zvezde, pa da je mogoče skoraj bolj koristno, da je ne vem, o tem sploh ne bi špekuliral. Bom tih raj. Ja, jaz mislim, da tukaj je mogoče največjo, pa zdaj napako, v mojem pogledu napako, naredila Jumbo Visma s tem, ko je v bistvu sploh pripeljala in Primoža in Jonasa na Vuelto, ne.
Zdaj, takrat, ko je bilo to vse skupaj oznanjeno, je bil tisti nek november omenjen, potem je kasneje Marin Zeman omenjal december, januar. Na koncu so nekateri novinari šli tolk daleč, da so v bistvu rekli, da je to tako strogo varovana skrivnost bila, da niti do konca tura ni prišla ven, ker se je šele po zmagi na turu v bistvu začelo govoriti o tem, da bo tudi on štartal Vuelto. In mogoče je bilo ravno to, je bil ravno to problem. Ne? Zdaj, ne vem, Primož je že v začetku leta govoril o Vuelti in če mu je bila v bistvu obljubljena vloga liderja, je potem pač vse to skupaj zvodenelo, ko sta bila oziroma ko so bili vsi trije v tako super situaciji in kjer je ekipa sama rekla, da so jim pustili proste roke, da se napadajo sem in tja in je pač ravno potem prišlo do tega, na kar smo upali, da ne bo prišlo, da bodo med sabo obračunavali, kdo je močnejši, kdo ni. Ja, ampak se je že to, da da ekipa proste roke in reče napadajte se, kolikor se hočete, nekako so njih postavili tak položaj, da vsaj za moje pojme, so oni jabolko spora, mislim, to so športniki, vsi želijo zmagati, valjda bodo, ne rečemo, hodili tu čez trupla, če je potrebno, ampak prej smo govorili o tej možnosti, ne, ki pač Primož imel možnost, pa je napadel Vingegaard, pa smo mogli v drugem stavku rekli, vsi so imeli proste roke, potem je tudi pač Jonas lahko napadel. Jaz mislim, da bi oni se mogli bolj zavestno odločiti, kako naprej. Tudi zdaj se lahko pogovarjamo, potem, ko je cela Vuelta šla gladko čez, ko ni bilo nekih padcev, poškodb, vsega tega. To, da je ona spršla na Vuelto, mislim, da je bil primarni razlog res, da gredo na Ziher varianto. Ali so dvomili v sposobnost, da bi Primož uspel dokončati, zmagati Vuelto, ne vem, mislim, da to ni, niti ni smiselno izgubljati besed, vsekakor so enostavno šli z vsemi orožji v to vojno. Zdaj na koncu, ko se mi je šlo, kakor se mi je šlo, lahko špekuliramo o sto in eni stvari, ampak dejstvo je, da so prišli, zmagali Vuelto, zmagali na en velik način in to mogoče s vsem tem slabim PR-om, ki so si ga vmes naredili, so nekako očrnali vse, kar jim je uspel, predvsem v tej sezoni. Dobili so tri Grand Toure s tremi različnimi kolesarji, na zadnjem Grand Touru pa še v bistvu zasedli vsa tri mesta na podiumu in to je nekaj, o čemer bi se mogli pogovarjati in zgolj samo v tem, ne pa v tem, da se pogovarjamo, s prstom kažemo na Jumbo-Visma in govorimo o tem, kako je to, so slabo odpeljali, ampak enostavno so si pa sami krivi. To je pa dejstvo, da so stvari, ki bi jih mogli, vsaj po mojem mnenju, nekoliko drugače, vsaj med Vuelto, no. Če so že se že odločili, kot so se odločili, v to se ne bi spuščal, ampak potem med samo Vuelto, ko enkrat imel kus majico, razne nebuloze se zdaj krožijo po spletu, češ, da so že, ko je bil kus v begu, štopal beg, da ni šel beg predaleč, da ne bi imel kus prevelike prednosti pred oziroma tista skupina prevelike prednosti pred Jonasom in Primožem, češ, da če bi se karkoli zgodilo, da bi lahko ona da bila sposobna to razliko zmanjšati. Vse, ne to že Zeman sam potrdil, ali Zeman, ali ne vem, kdo je bil. Ja, se pravi, to je prišlo iz ekipe Jumbo Visme, ja, ja. Ampak to je z moje strani res, mislim, ne vem, no. Tak se mi zdi, kot da so se pač malo zgubili v prostoru in času, kar se tiče PR-ja in kar se tiče teh odzivov, kar se tiče pa samega dirkanja oziroma rezultatov, pa mislim, da pač ni sporno, da so pač uspeli. Ja, v bistvu, prej si rekel, da vsi so želeli zmagati, ne. Jonas je javno izrazil, da on ni želel zmagati, ne. Pa edino on je bil tisti, ki je v bistvu najbolj napadal Sepa. Zdaj pač ja, tako kot si rekel, ta njihov PR
mogoče ni v vseh trenutkih deloval najboljše, tako kot zdaj sicer totalno spreminjam temo, ampak vem, da smo tudi v zadnjem podcastu pozabili to omeniti, režiserja Welte, ne. To se tudi lahko kasneje dotaknemo, ampak ja, ne vem. Mislim, da bi se z jasnimi cilji oziroma z jasnimi navodili to dalo veliko lažje rešiti. Pač nekdo bi moral prevzeti odgovornost. Na koncu ne bi bili vsi zadovoljni, ampak bi se vsaj vedlo, kaj se počne. Ne? Se tudi zdaj niso. Mislim, ja. Nikoli ne bova. Ja. Mi zdaj govorimo, da so bili PR-ovsko neuspešni in v neki fazi so dejansko bili. Ampak potem jim je uspel škodo zelo dobro umiliti, tako da so cel svet prepričali v to, da funkcionirajo vrhunsko, da vlada v ekipi harmonija, da so z odprtim pogovorom razrešili vse morebitne spore, o katerih smo špekulirali, in da je to zdaj to, a ne? In mediji so sprejeli to in njihova naracija je, da je vse v redu. Res je, da spremljam bolj ali manj samo anglosaksonske medije, ampak njime s tem PR-jem v svetu, kjer je najpomembnejši PR, kjer za moje pojme pač novinarstvo kot klasično novinarstvo, kot je bilo včasih, ne obstaja več in se potem na nekih novinarskih konferencah pripisuje tiste izjave in ne vem, edini, ki je nekaj napisal o tem, da so stvari v hotelu napete, je bil Escape Collective. A ne? Pričakoval bi, da bi potem začelo tem majčkan bolj vrtati. Seveda se pa zavedam, da ne moreš narediti neke velike zgodbe na podlagi govoric, ampak ne vem, naracija GCN-a Eurošporta je bila, da se je v redu, kako je to super in to je tisto, kar me najbolj moti pri GCN-u / Eurošportu / Discovery-u, da so oni postali, niso več novinari, niso več mediji, ampak so soustvarjalci zgodbe kolesarstva, to pa je res problematično. To pa so zaradi tega, ker pač so na nek način monopolisti in jim pride prav, da vodijo zgodbo tako, kot njim prav pride. Ne? Sli se, kaj je ena teorija zarote, vem, ampak jaz to resnično tako vidim. Ne? Težko, res mi je bilo težko spremljati, no? To, kar so oni v in sem tudi nehal spremljati ta njihova razglabljanja, ki so bila zelo enostranska, ni bilo drugega mnenja. Zelo moteče. Ja, sej, da bi bila še mera polna, ne, so takrat na višku vse te sage dobrega počutja, nedobrega počutja oziroma skregane ekipe, neskregane ekipe, dali še tisti dres solidarnosti Jonasa Vingegaarda. To sicer ni dal GCN ali kateri drugi, ampak sama Vuelta, ampak ja, mislim, da je tiste, ki so bili razjarjeni, to še dodatno razjarilo. Tiste, ki pa so... Pomagali ni, ne? Ja, tisti, ki so pa verniki, so pa itak verniki, ne? Ampak za določene se res, mislim, pač ja, tako kot sem rekel, vsak ima svoje mnenje, vsak ga lahko izraža, ampak včasih je treba z malenkost soli pogledati na celotno situacijo, ne? Pa se kaj hitro razkrijejo karte. Ker tako kot sem zapisal, v bistvu je Jonas v dveh etapah pridobil koliko, več kot minuto in pol proti se pokusu in uspel obenem prepričati. Ja, in obenem uspel prepričati celotno javnost, da on ni bad guy, ampak je bad guy Primož, ne. In niti da, ja. Tega ni rekel, niti tega ni izjavil. Ja, in tega ne? Ni rekel. Ja, ni rabo. To je superiorno, mislim, ja. Za v učbenike po eni strani, ne?
In zaradi tega mi je, kot sem že prejšnjič rekel, ne, ko sem ljubitelj tega spletkarjenja, ne, je skoraj meč kot nošeča, ne, Vingegaard, ker je res zaigral, odigral to igro perfektno. To se je v kolesarstvu vedno dogajalo, te igrice za kulisne, pa tistega Gira 2019, se spomnimo, ko je Nibali jezikov, te stvari so se vedno dogajale, ampak to, kar so se pač dogajale znotraj ene ekipe in tukaj jaz po svoje razumem, no, jumbovizmo, da razumem, da ne zaupajo v Primoža Rogliča na enak način, kot vam zaupamo navijači, zaradi tega, ker ko pač pogledaš njegovo statistiko, se mu je dostkrat zgodil, da ni realiziral tistega, kar se od njega pričakoval. Pa nočem, da se to sliši kot kritika, ampak to je dejstvo in so se pač zavarovali še z Vingegaardjem, pri čemer pa niso dovolj jasno postavili pravil igre, oziroma jih je Vingegaard, če se je zgodil to, kar vsi predvidevamo, da se je, jih je pač gladko nategnil in odigral po svoje. In tukaj nimaš kaj reči, če človek nategne, te nategne, kaj pa češ? Ja, mislim... Okay. Ne, malo bi se mogoče vse navezal na Mateje besede prej, ko je rekel, da mu ni všeč, ko so vsi govorili, kako je vse lepo in pravi, kako so pač z dvema, tremi objavami We are happy family, cel svet bojda spremenili mnenje v tem, da je vse ok. Jaz mislim, da daleč od tega. Jaz mislim, da javnost ima svoje mnenje zagotovo, tudi ne samo slovenska, tudi celotna ostala kolesarska, ampak in tudi to, da pač ne vem, novinari niso šli vrtati, jaz skoraj pozdravljam v smislu, da kaj pa bi lahko dobili. Bodimo realni, kdo od kolesarjev tega kova, predvsem tu mislim na Primoža in Jonasa, bo pa šel direktno v javnost spluvati. Če bi bil to, če bi bil tu na drugi strani Remko, jaz mislim, da bi mrzker novinar se najdel in poskušal z tega delati zgodbo. Enostavno zato, ker bi sumo oziroma pričakval, da bi se lahko ta zgodba naredila. Tukaj pa vemo, Primož še sam izjavo, imam svoje mnenje, ampak tu sem zato, da pač opravim svojo nalogo. In to je pač nek napisan PR, to so profesionalci, ki ne samo na kolesu, ampak tudi pred mikrofonom znajo praviti svoje delo in tu ni neke zgodbe in jaz po drugi strani prav sem hvaležen, da se ne išče tukaj zgodba, ker mislim, zdaj, če bi bili neki dokazi, če bi bili posnetki, ko se ne vem, v hotelu na zajtrku prerekajo, ja, iz tega ne, ne, se... Ne, jaz ne pravim, da bi moral zdaj delati zgodbo iz... mislim, zgodba je, vsi vemo, da je, ampak ni pa dokazal in ni osnov, na katerih bi jo zgradil, ampak ni pa treba, kot se je zgodil, v popolnosti sprejeti PR-ja neke ekipe in praktično ne pustiti vprašanj, če ni mogoče drugače. Ne? Ja, razumem, vse javnost, ni kompletna javnost nasedla, ampak nasedla ni zato, ker vse en, bodo moralni, nihče več ne zaupa, niti v medija, ne, in sami so se krivi, da ne. Ravno v tem primeru, gledaj, prosti, ampak kot kole mižiš skoraj na obe očesi, pač prosti. Jaz tukaj ne gojim več nekega velikega zaupanja. Sploh ne zanima več, kaj komentira Adam Blythe. Sploh me, enostavno me ne zanima, ugasnem, hvala lepa, nasvidenje. Ne? Ja, pač... Igre pa na živce, da vse en plačujem za to sranje. Ne? Ampak drugega mi ne preostane. Če bi obstajala še druga televizija, bi mogoče njim dal. Ne? Ja, pa ne vem, si ful hvalijo katerega srbskega komentatorja. A se da to naštipat? To se da, ja. Zato, mogoče kot predlog, ne? Ja, sem se že večkrat tudi francoskega, da... sam, a veš, nisem se dobro, naučil francoza ne razumem. Srba vseeno bolj, ne? Ja. Lahko, no. Lahko v bistvu, zdaj, če nas priči, no. Si eno poslušaj, lahko Mateja, da za slovenskega komentatorja bomo to bolj poslušali. Ja, človek ima že toliko dela, ne, lega. Sem še dela. Po vsem tem, kar sem danes zbruhal, me po mojem GCN ne bo.
Niti za stran. Jaz sem želel še dodati tu, Martin, ko si rekel, ne, da so nekatere stvari izdelana, ta PR sporočila, pa bi rekel, da je mogoče tista izjava Primoža, kjer je rekel, da je tukaj zato, da dirka mogoče še najbolj iskrena od vseh teh in ne napisana PR izjava. Ne. Tako da ja, tu... Ja, on je zelo diplomatsko tukaj sicer povedal, kaj si misel, ne? Ampak iskreno. Ja, točno in, to. To se mu je maščeval, no? Še ena stvar, ki bi bilo najbrž zanj boljš, če bi bil tiho. Ne? Ampak pač ni tak človek in lih to pri njem ocenam. Kaj se tam res dogaja, pa mislim, da bomo videli v naslednjih tednih in mesecih. Ne? Mislim, pa se tudi drugačna bi bila ta naracija, če bi Primož to rekel po etapi, kjer je Jonas, recimo, samo napadlo, ne? Če bi on takrat rekel, tu sem, znam, mislim, imam svoje mnenje, ampak pač tu sem za ekipo, bi bilo drugače, kot pa če se pravzaprav na nek način, pa ne vem, če se je mogel braniti, ampak če se to pa zgodilo potem, ko je v bistvu tudi sam napadlo, ni napadlo pustno te stvari, ampak... Ja, še enkrat se pogovarjamo spet o tisti Jonasovi imenitni potezi več let teh, pa mislim, da smo dosti povedali. Jaz mislim, da se sploh ne bi o tem pogovarjali oziroma se vsi ne bi spraševali sploh tega, če ne bi Jonas skupaj z Sepom priključil na Primoža v tistem trenutku in potem pustil Sepa samega. Če bi se tam Primož sem odpeljal, ona dva bi ostala zadaj, sploh ne, po moje ne bi, za ostanek bi bil najbrž dokaj podoben, kot je bil na koncu. Ne bi se pa sploh pogovarjali o tem, da je kdorkoli napadl rdečo majico ali pa da je karkoli bila težava. Ne vem, to je moje mnenje. To se zagotovo strinjam, ker to bi bilo dejansko samo ena na ena. Se pravi, prejšnji dan je lahko napadl Jonas, naslednji dan lahko napade Primož. Zadeva je rešena in tukaj bi se tudi so Jumbo Visma kot ekipa oprala roke, kapetani ste, imate odprte roke in to je to. Edini sporen trenutek, po mojem mnenju, je bila pač tista stvar, ko je pač se podpadil iz te grupe in je dejansko Primož dobesedno vlekel Jonasa Vrdeča. To je edina stvar, ki je ironična. Mislim, jaz v tistem trenutku priznam, da sem pač gledal in mi ni bilo jasno nič več v svetu kolesarstva, pa sem mislil, da zdaj po nekaj časa že nekaj vem, ampak takrat pa vsa neka pamet tega sveta je šla iz mene. Ja, te etape mislim, da je Dirko Roglič zmagal na očeh, pa ni točno vedel, kaj dela, ampak je pač plačal in... Pač v tistem trenutku samo poskušal premagati Vingegorja, ne? In to ni bilo pametno, res ne, ampak po drugi strani pa ja, ni imel Vingegor tam kaj iskati, ne? Ja, enostavno, vsak mata po dve etapni zmagi, ne? Je tako. In bi pričakoval, da se jih pač tako bratsko razdelita v neki složni ekipi na ta način, da vedno en ostane v Vingegorju, ne? Uso. Ampak, lej. Edim, Blaš je tiho, pametno je tiho. Ja, Blaš je... Kaj, ne sodeluje v teh špekulacijah. Čekaj, nisem strokovnjak za PR pa tele zadeve. Za spletke. Ajde, malo. Sem strokovnjak za spletke, vem, da si ne. Ja, ampak ne, ker bi v njih sodeloval. Ja, ampak opazujem. Ne, si zelo analitičen glede tega. Iz fotelja opazujem in uživam. Ja, mislim, ja, ti malo bolj uživaš, kaj jaz, to 100%. Ti si bolj pošten človek, vem, ja. No, jaz se bolj zdi, kaj njemu ukvarjam. No, in z vidika taktike in dirkanja, kako se je tebi zdelo? Hecam se. A, to smo že zanič. Hecam se. Smo se masirali eno uro v tem, tako da... Ne, jaz bom tukaj na koncu sem še dodal eno sarkastično, cinično mnenje, ne, da je Jonas Vingegaard dobro naučil vse igralske sposobnosti, ki se jih je naučil 33 let nazaj. Zdaj pa tisti, ki to skapira, skapira, tisti, ki ne, nima veze. 33 let nazaj. Ja, ja, ja. Pa gremo dalje.
A še imamo kaj zapovedati v tej Vuelti? Ja, jaz nisem skapiral. Nisi skapiral, ja, pa se ne. Ne. Ok. Ja, ne, zdaj ne bom tukaj razkril tega. Da napišejo poslušalci, ja, gledalci. To. Ja, napište v komentarjih, pa subscribe-ajte in lajkajte. Ja, zato da vas jaz pa Matej vedla, za kva se gre. V Sliterje, ne rabiš mene izključovati, ker tudi jaz ne vem. No, tudi Martina. Ok. Če pa ne bo doben ugotovil, pa v naslednji epizodi povem. Vam pa bom zaupal, ko nehamo snemati. Torej zelena majca, Caden Groves, pikčasta majca, Remco Evenepoel in pa mladi kolesar Juan Ayuso, ki mu ni uspelo ponoviti lanskega uspeha, da bi se prebil na podium, pa mogoče lahko zdaj povemo kaj več o španskih kolesarjih. Matej, ko si prej rekel, da do te teme še pridemo. Ja, in sam dolg čas, ne? Ja, res, ne? Jaz mislim, da bi gledal odlično dirko, če pač ne bi bilo Jumbo Visme in Remka. Bi se po mojem kar dobro udarili med sabo, ne? Tako pa mislim, da se enostavno bili v krču. Zavedajoč se, da mislim, dejansko so bili v krču. Sej sem pa tja kdo kaj poskusil, ampak če so bili trije iz Jumbo Visme, pa najbrž ne samo trije, še kakšen Wilco Kelderman bi znal biti močnejši od njih, ena na ena. Enostavno se ni... Kakšna je pa ideja, če so razmerja moči take? Kaj narediti? Pelaš se zraven in upaš, da bo nekdo pač crknul, ne? In še največ je v bistvu pokazal Mikel Landa pri tem, da je bila tudi ekipa zelo podjetna. Kdaj je bilo to? Kjer je tapi? Ja, tam, kjer je Sepku skoraj. Ja, na Angliru. Pogorel, ne? Na Angliru, tam se je izkazal, se mi zdi Mikel Landa zelo korektno, ampak ja, pač na koncu je bil samo četrti, ne? Ampak spet, da se je izkazal Mikel Landa, se je izkazala ekipa Bahrajna. Oboje, no, mislim, da oboje. Najbolj podjetno so izpadali, ne? Ja, Mikel Landa... Pa tudi niso se bali pokazati, ne? Tudi na Angliru, ja. Tam od štarta so tako zelo suvereno začeli, no, kamarskira ekipa, tudi če bi imela neke visoke ambicije, bi se vsaj skrivala za Jumbo Visma, da bi se oni trošili, ampak tukaj, kot so pa štartali na klan zgor, svaka čast, tako, no, so pokazali, da imajo jajca, no, mene so kaj presenetali. Ampak ko so štartali, ne, a ste se vsi nasmehnili pa vedeli, kaj nas čaka? Ja, mislim, videl, ja, smo, ampak, ne, ampak a veš, so pa pokazali, da so tam, da sploh obstajajo, ne, da bojo samo čakali zadi za njimi, da bojo spustili, ampak mislim, meni tako, meni je bila ta poteza všečna, ne glede na konc razplet. Ni pošteno, ker po eni strani se jim posmehujemo, ne, češ, kaj se pa greste, tlele od štarta nekega točite, se vemo, kaj se bo zgodilo, ne. Po drugi strani bi jih pa kritizirali, če ne naredijo nič, ne. To je pa tudi tako da... Movistar. Tu, ja, ne, kot Movistar, ki pa res niso naredili nič, pač kaj je bilo z Enrico Masom, kjer je bil na konc? Najslabši od... Šesti. Ja, no, se pravi, ja, vsi Španci so ga še... Prisala, ne? Dva. Ja, dva, ne, tisti, ki so bili zraven, ampak veš, pač na koncu mogoče tudi to, ne vem, če se v Španiji pogovarjajo, mogoče se pogovarjajo o tem, kjer je bil najboljši od Špancev, ampak ja, mislim, enostavno se tudi tu je Emirates, recimo so imeli neke prebliske, tisti Neumann Solerjev poskus bega, ki to je bilo pa kdaj, kjer je etapi. Tam, ki je hotel prekličati. Isto bi bom gledal. A tudi, ja, je hotel, ja, seveda, ker je bil Remko takrat obegal, ne, hotel prekličati. Nekaj so poskušali, ne, sej na konci je spadl smešno, pa butast, pa on je spadl iz deseterice takrat, ampak neki poskusi so bili, ne, in mogoče bi, pač kot je Remko svetoval, ko je bil še v igri, bi se morali vsi skupaj združati proti Jumbo Vismi, pa bi mogoče celo kaj uspeli, čeprav dvomam, ampak vsaj nekaj bi poskušali. Ne? Tako pa ja, kar v bistvu dost žalostno, no, da je ena ekipa
ko zelo dominira, ampak mogoče se bojo poskregali dokončno in drugo leto se bo več tako. Na spletkah. Ja, no, res sem se vmes še spomnil na en interni boj, ki pa je bil skrit do samega konca Weltena, da sta imela tudi Aleksander Vlasov in Sien boj med seboj, oziroma je bil Vlasov zelo slabe volje, ker je bil v generalni razvrstitvi za njim. Tako da tudi Bora ni, je očitno imela kakšne krizne sestanke, ali kaj so že pisali tam v tistem članku, da je nek sestanek bil, ne, Jumbo Visme v hotelu sklican pozno zvečer. Tako da tudi v Bori ni bilo tako mirno. Ja, ampak ne glede na to, mene je Ute Brooks me kar navdušil. Pozdravila se, da je ta fant v bistvu star 20 let, ne? Tudi je to njegovo drugo leto med profi, tako da se je zelo dobro pelo, no? In da zgleda bo nadaljeval tisto pot, ki je začel pri mladincih, no? Kaj je serijsko zmagoval, kamarkoli je prišel, da se ni vmes kje zgubil in da bomo še veliko brali in poslušali o njemu. Ja, ampak on je v bistvu samo pol leta mlajši od Juana Jusa, če jaz prav gledam. Ja, en letnik, ne. To bo... Ja, ampak v bistvu to besedno veliko manj kot en let, ne. Se pa spomnim, da je Blaž hotel De Bruksa kot enega glavnih kandidatov za preboj. Omen že pred Vuelto, ampak potem niš se, ne. Ampak si hotel. Mislim, hotel... Pozabuj si. Se veš, koji s temi napovedi, pa čloj, lahko je dobro, tudi o Gregorju pa o Martinu za sem govoril, ampak sta bila v mestu zdravne momente, ampak da je pa točno napovedati nekdo, ki se je pri mladincih dobro vozil, pa da bo zdaj prišel na tur in jih razmetil, je pa težko reči, no, ampak je pa tako, zanimivo videti te fante, no, ki jih že od mladincev, naših mladincev spremljam. Kako pol napredujo na tom je tako zelo interesantno. Ja, jaz mislim, da zdaj pa smo res obdelali veliko večino vseh rumenih novic, tistih manj rumenih novic in vsega ostalega. Zdaj ne vem, ali bi še moral postaviti kakšno vprašanje, mi je še kakšna tema ušla iz glave. Verjamem, da smo zagotovo kaj pozabili povedati. Manj smo kaj zelo očitnega pozabili, ne? Ampak kaj češ, tako je. Tako je. Življenje pri teh športih, ki traja 3 tedne. Naš 3 tedne se to dogaja. Ja, in zdaj v bistvu imam trivijo vprašanje, ima kateri od vas tudi kakšnega pripravljenega? Ja, ne boš verjel, ampak jaz ga imam, kam je lih Matej prej spomnil, pa sem poiskal. Tako, to. Evo, izvoli, ti dam kar prednost. A, bom jaz začel, ok. Ja, valjda. V glavnem, prej smo govorili, oziroma Matej par besed govoril o varnosti spet na teh dirkah, ne, po organizatorjih, ampak mi je padal na pamet, sem prav pobrskal, kdaj je bilo to. Da je bilo... 2017 na Giro je bila ena taka zanimiva nagrada. Neko točkovanje je bilo. Pa me zanima, če kdo se slučajno spomne, kakšno točkovanje je to bilo. Na Giro? Kjer Giro je bilo to? To je bil on, ki je Dumoulin 2017. Magal. Mislim, da je, ja točno to leto je bilo to. Ja. Kaj sem? No, ne bomo vlekali tega, le, no, imeli so točkovanje za najboljšega spustaša. In dejansko so imeli, se pravi... A to so izvedeli takrat? Mislim, da so, ja. Aha. 8 spustov so zbrali, med drugim tudi Stelvio, pa Pordoj. In so v bistvu kolesari, se pravi, na spustih so štopali čas in tist, ki je imel... Na vseh teh spustih najboljši čas je na koncu dobil 5 jurčkov, v bistvu. No. To je skoraj uradno bilo. Ni bilo to kak 100 kil krompirja.
Ja, uradno, ja. Še datum sem pogledal, da je bil ta članek objavljen, ni bil na 1. april. In kdo je zmagal? E, to pa ne vem. Če ti je, Benti. To je vedno moramo pa nekaj sami raziskovati. Če veste, napišite spodaj v komentarjih. Like and subscribe. Šerite pa lajkite. Ja. Pa je, da 95% ki vas posluša, ni naročenih na ta kanal. Ko gledalcev smo mi danes zgubili. Ali pa pridobili. Ja, ja, vrhunsko. Zdaj se ne spomnim priimka tistega kolesarja, ki se je res zelo slabo spuščal. Pa že vem, da smo... Zakarin. Zakarin, to... Točno sem vedel, lih učet smo se v njem nekaj pogovarjali, lih glede tega, ja. Vem, da sem ga že enkrat omenjal v podcastu, pa se nisem mogel spomniti priimka, pa si me zdaj rešil. Tako da ja, on definitivno ni bil pri vrhu tam. Pa ne, mogoče, mislim, še res, celo, mogoče še celo jeti z Giro vozu, ne? Kaj pa veš, takrat je še... Ja, takrat je še bil v pelotonu. Ja, moje vprašanje je bolj, kak bi temu rekel, časovne narave. In sicer končala se je torej Vuelta, zadnji Grand Tour te sezone oziroma tega leta. In a veste mogoče, koliko ur je trajala Vuelta, Tour in Giro? Ali pa če mogoče veste, katera od teh trotedenskih dirk je trajala najdlje? Giro je najdlje trajal, bi jaz rekel. Ok. Aj, čeprav so bili 3 kronometre, ne, to pa kar skrajša zadevo. Ajde, ajde, rečemo. Ok. Ajde, se rečem Vuelta. Dobro. Mene ostane Tour. Velja. Pravilno odgovor je podal Matej in sicer Giro je trajal 85 ur in 29 minut, Tour je trajal 82 ur in 5 minut, sekund ne bom govoril, ne? In Vuelta je trajala 76 ur in 48 minut. Ja. Pa je to bila Vuelta skrajšana ali ne skrajšana? Pa te je. Odvisno, ja, kako štopaš. Ker v bistvu tam so se pela zelo počasne. Tam so se pela zadnje 2 kilometra zelo počas. Ja, lej, mislim, dela ta štopar do 150 kolesarjev, ja. Ta ročna. Ne, ampak to je v bistvu čas zmagovalca, ne? Ja, ja, to je čas zmagovalca, ampak okay. Ne veš, kje so ga štopali, a ne? Veš, tam, ko so stožci bili. A so ga štopali v cilju ali pa prileteti? Ja, pa dve etapi so bili taki, potem še druga, tudi ne vemo točno, kje se je to ustavil, ne? Ampak glede to, da je bilo v bistvu najkrajše vse, jaz mislim, da je bila, ker... Ja, ja, mislim, da... Za slabih 10 ur. Mislim, ja, od Gira. Malenkosti. Pa ja, gledaj, pa ja. In ja. Zdaj, ne, lahko bi zdaj še zračunal, koliko časa je Sepp Kuss prebil, ne, no. Več, ja, na Grand Tourih, ker je odpelo vse tri, ne? A ja, tem je to zelo težek izračun, ker moraš vse tiste bonifikacijske sekunde upoštevati in če je kakšen matematik med vami, ja, daj, komentarje spodaj in napisati. Zdaj si pa že osladen, ne? Tako, ne, samo... Ne, hecam se. Prepričljivo skušam biti in... Ne vem, mogoče ljudem kaj obljubimo, ne, sploh tebo, ko bo računal, kaj ta, ko bo računal, lahko dobiti celo, kaj, mu podarimo majco, kaj to je, ne. Ja. Ali mu ne? Dajmo. Pa ja, glej, smo za. Smo ker za. Mi grede, lahko te majce tudi kupte. Dobre, jaz se recimo nosim to od Vuelte, ampak so na voljo tudi še kakšne... Nekaj novega si bo moral počasi izmisliti, ne? Pred dirko po Lombardiji, mislim, da pred takim spomeni. Bomo imeli jesensko listje. Ja. Pa ješka. Tako dobra. Ješka? Ne, ne vem. Improviziram. Ja, tako da kupeš majco, podpreš podcast in dobro zgledaš, ne? Tako. Jaz. Tako, na tistem klancu pred Bergamom. V katero smer letos vozijo? To pa noben ne ve. Vedeli bomo. Okay. Bomo razpisati.
Razpis. Ja, za vse, ki ste ostali zdaj do zadnje minute te epizode, kar nekaj pisanja vas čaka, da odgovorite na vsa vprašanja oziroma na, odgovorite na vse teme. Upam, da je kdo pokapiral, kaj sem mislil s tem. Ker vse ostalo je bolj matematične in druge narave. Ne? Eno prav pa je samo rebus. Prav ne bom spal danes, ko bom sam to razmišljal. Ne, se jaz bom zdaj povedal. Ne? Zdaj bom povedal, ko nehamo snemati. A ja, ok. Ja. Pa dajmo čim prej nehati. Ne? Točno to. Fantje, lepo bodite. Čao, dio. Živjo, čao.